Je to, kar bi radi dosegli, res težko doseči, ali se še niste dovolj potrudili, da bi to dosegli? Moje ime je Aleksander in to kočiko vprašanje je brca v rit. Zato, da boste se premaknili in dosegli to, kar bi radi dosegli. Da se boste premaknili in uresničili to, kar bi radi uresničili. Da boste na koncu življenja rekli, da je bilo vredno, da se je splačalo potruditi, da se je splačalo iti dodatno miljo, da se je splačalo narediti to, kar je bilo potrebno, da ste se premaknili, da ste dosegli, uresničili, dobili, zaživeli to, kar bi radi živeli v svojem življenju. Veliko ljudi danes razlaga, kako je nekaj težko, kako se nekaj ne da, kako nimajo virov, kako so v tej vlogi žrtve, res domači. Noben se ne vpraša, koliko procentov sem dala od sebe v resnici. Koliko rezerve še imam na voljo. Kaj vse bi še lahko dosegla, naredila, če bi šla z vso polnostjo, z vsem srcem, z vso energičnostjo naprej proti svojim ciljem in sanjem. In ponovno vas sprašujem, tako očekam vprašanje, a je res tako težko? A niste dali vse od sebe? A se res ne da? A niste še izčrpali vseh možnosti, ki jih imate na voljo? Dovolite si sanjati in dovolite si živeti svoje sanje. Dovolite ne samo verjeti, da zmorete, temveč izkoristite potencial, izkoristite dar, izkoristite klic, ki vas vabi, da živite polno življenje. Ki vas vabi, da živite življenje izobilja, ljubezni, radosti, pozitivnosti. Ki vas vabi, da ste oseba, o kateri sanjate, da bi lahko bili. In zato je danes pravi trenutek, da sprejmete odločitev. In ta odločitev mora biti, da boste naredili vse, kar je potrebno. Da boste šli na polno, da boste šli z optimizmom, da boste šli z nasmeškom, da se boste smejali, ne samo z usti, temveč tudi z očmi in srcem. Da se boste smejali navznoter. In ta smeh, to pozitivnost, to energičnost dali tudi svetu. Če je bilo to kočiko vprašanje za vas koristno, vas vabim, da ga všečkate. Da ga delite, da ga komentirate. Da mi pomagate, kajti s tem, ko delite, ko komentirate, ko všečkate, ko naredite eno majhno dejanje, en majhen klikec, mi pomagate, da pomagam drugim. Mi pomagate, da bo še kdo morda to slišal, videl. Nekdo, ki pravi, da je težko. Nekdo, ki pravi, da je nemogoče. Nekdo, ki pravi, da se ne da. Bi rad, da sliši. Da morda ni dal vsega od sebe. Da morda ima neke rezerve. Da morda ima še nekaj, kar bi lahko nekomu dal, pokazal. In da je danes pravi čas, da to naredi. Danes je pravi čas, da se premaknete. Da se brcnete. Da se odločite. Danes je pravi čas, da rečete priložnosti, življenju, da. Danes je pravi čas, da zaživite življenje. Vsej polnosti, vsem žaru, vsem, kar imate. Hvala, ker delite, hvala, ker všečkate, hvala, ker komentirate, ker ti s tem mi pomagate širiti in delati dobro. Dobro na tem planetu, dobro v tem življenju in dobro v času, v katerem smo. Ostanite pozitivni, ostanite zdravi in s tem, ko boste dali vse od sebe, ostanite najboljša verzija vas samih. Verjamem v vas in zdaj je čas, da sami začnete verjeti. Zdaj je čas, da greste na polno. Da se odločite, da boste dali vse od sebe. Zdaj ne govorimo od oblek, temveč vsa potencial, vsa fokus, vso strast, vso odločnost, vso odločenost, da boste uresničili to, kar bi radi. Ste že delili, komentirali ali pa všečkali,
Zdaj bi bil dober čas, da to naredite. Zdaj kliknite like, comment, share. Hvala. Ostanite zdravi.